Kaj počnejo ljudje, ki imajo veliko denarja? Eni se skrivajo, drugi pa kažejo, itak. In to počnejo tudi z nakupi dragih avtomobilov. Večinoma imajo radi BMW M5 ali Audi RS6, ampak da bi bili res posebni, bi dobili takšen Lexus GS-F. Tale ima dovolj mrežic, da bi z njimi ovili pol Slovenije. Ima tudi merilnik, pri katerem legalno ne boste prišli preko tretjine. In ima velik zaslon z miško, ki je dovolj posebna, da vas bo ves čas jezila. A ja, pa še eno malenkost ima. V8 motor, skoraj 500 konji. Vem, malenkost. Za razliko od BMW-ja M5, ki ima turbomotor, tale Lexus prisega na atmosferski V8 in zato nam prisegam tudi sam. Zvok je nenormalno moški in ob dvigovanju vrtajev se vam bodo dvigovale tudi vse kocine. Pri 7100 ima največjo moč. Ker ni turbo, je pospeševanje zavoja bistveno bolj prijetno. Avtomobil ni živčen in polno pohojen plin tudi ne bo pomenil izleta v bližnje drevo. Da 8-valjni motor nima dovolj navora, tudi ne moram reči. Lahko pa povem, da se pri 130 km na uro na avtocesti vrti samo 2000 vrtljaji in je tako tih, da misliš, da je ugasno. Ampak v zavojih je najbolj zanimiv. Pravi razgrajač. Robota se tere, kriči. Norje. Čeprav ni pojem kirurške natančnosti, je vseeno bistveno manj naporen in lahkoten kot skušen M5. Mogoče bo zato komu premaj razboril med hitro vožnjo. Včasih se celo zdi, da je prešibek, ker ne potegne tako divje v trenutku. Kljub meram je vseeno okreten, volan ni težak in avto nasploh ni naporen, niti trd. Za svojo velikost je res prijeten in itak vedno prehiter, se moram ves čas držati nazaj. Sploh pa zvok. O, ja, ta zvok. Pravim, zelo poseben avtomobil je tole, zelo modern, ampak se zdi, da je s tem atmosferskim V8 še iz stare šole, kar mi je zelo všeč. Tudi zelo poseben avtomobil za tiste, ki imate 122 € zanj.